4-letnim projektom proti nezakonitemu ubijanju ptic na jadranski selitveni poti, ki ga podpira nemška naravovarstvena fundacija Euronatur, smo na Društvu za opazovanje in proučevanje ptic Slovenije pričeli, da bi lahko pticam zagotovili čim varnejšo selitev. Dve veliki beli čapli, pa 3 mlakarce. Doslej smo domnevali, da je Slovenija nekakšna oaza, kjer so ptice varne pred nezakonitim ubijanjem. Sploh pa v primerjavi s sosednjo Italijo in balkanskimi državami, kjer je kriminal nad pticami vsesplošno razširjen. Tukaj boste videli, da je temu prav nasprotno. Eden izmed podatkov, ki jih beležimo na tem popisu, je tudi plašnost ptic. In to ocenimo tako, da zabeležimo, ali ptice, ki jih opazimo, bežijo na razdalji manj kot 100 metrov, več kot 100 metrov ali ne bežijo. In to je zelo zanimiv podatek, ker iz tega lahko nekako predvidevamo, da ptice, ki bežijo na razdalji več kot 100 metrov, je zelo verjetno, da se na njih strelja. Da je bila ptica ustreljena, je zelo težko dokazati, saj se v telo ptice, ki je bila ustreljena z zelo velike razdalje, zarije le malo izstrelkov. Za ptico je tako zelo pogosto usoden udarec strela. Glavni cilj projekta je ugotavljanje razsežnosti nezakonitega ubijanja ptic v Sloveniji. Na osnovi trenutnega poznavanja problematike, ki pa je še vedno nepopolno, ocenjujemo, da je v Sloveniji letno nezakonito ulovljenih ali ubitih med 11.000 in 50.000 osebkov ptic. Največ s strelnim orožjem sledi lovljenje z ostalimi metodami, kot so pasti, mreže, limanice in zastrupljanje. Prav tako je letno čez slovenske meje pretihotapljenih med 41.000 in 205.000 osebkov ptic. Med letoma 2000 in 2018 so na društvu v okviru projekta zabeležili 262 primerov. 80 primerov nezakonitega zadrževanja in trgovine s pticami, 71 primerov nezakonitega lova s strelnim orožjem, 64 primerov nezakonitega tranzita s pticami preko državne meje, 39 primerov nezakonitega lovljenja ptic ter 8 primerov zastrupljanja ptic. V teh primerih sta bili prizadeti 102 vrsti ptic, ki so v slovenskem pravnem sistemu zavarovane. Mislim, da te sploh še niso bile slikane, tako da... Morajo šibiti, sploh ne razgledam. Ja, jaz sem prišla na tega varnostnika, pa rekel, da ja. Pri Proslovni muzej je inštitucija, ki je v Sloveniji pristojna za sprejem kadavrov zavarovanih vrst ptic. Tak kadaver sprejemo, ne vemo točno, zakaj je poginil, se posebej, če ga najdejo tako nekje na prostem. Tudi, če je ptica recimo ustreljena z našimi postopki prepariranja, mi zelo redko detektiramo v teh pticah izstrelke. Zato smo v sodelovanju z veterinarsko fakulteto Univerze v Ljubljani našli način, kako to pravzaprav zanesljivo odkrijemo. Jaz bi iz tega vidika bil v vreči pustajo, ne? Ja. Si jo zunj pogledal, če je, bi jo pustil v vreči. Ja, to. Ok, smo. To damo še da samo probiramo dobro, da bi v detektivu, kako dobilo. Ja, rentgensko slikanje je zelo primerna metoda, diagnostična metoda za odkrivanje metkov oziroma izstrelkov in tudi drugih poškodb pri prosto živečih pticah. Zato že nekaj časa skupaj s Prirodoslovnim muzejem
in kliniko za male živali ter Inštitutom za zdravstveno varstvo perutnine, ptice, male sesalce in plazivce izvajamo tovrstno skeniranje. Zelo minija ta vroče. Ja. To celo zapeljamo pa pogledamo. Zakaj ni nič. Niti ni treba slikati nič. No in na naše presenečenje, ker je v Sloveniji pač veljalo, da nezakonitega lova na ptice ni, smo odkrili, da so bili nekateri naši primerki, ki so jih prinesli na ljudje, pravzaprav streljeni, med njimi tudi take vrste, kot je beloglavi jastreb, planinski orel, seveda kanja, veliki žagar in tudi pritlikavý kormoran, kar kaže, da se vsaj v nekem obsegu nezakoniti lov vrši tudi pri nas. Primere nezakonitega lova in trgovine s prosto živečimi pticami je zelo težko odkriti, saj se dogajajo zelo razpršeno, ta dejanja pa med ljudmi pogosto niso razumljena kot prekršek, ki bi ga bilo potrebno prijaviti. Ocenjujejo, da je manj kot 10% storjenih prekrškov tudi obravnavanih. Postovka je v Sloveniji zavarovana vrsta ptice, ki spada glede na taksonomsko razvrstitev v red ujed, ki jih je v Sloveniji prepovedano nezakonito zadrževati v ujetništvu. V decembru 2018 so na društvu bili opozorjeni na nezakonito zadrževano samico postovke na območju Gorenjske. Osumljenec jo je v neustreznih bivalnih in higienskih razmerah v ujetništvu zadrževal vsaj dobro leto in pol. Med ujedami so žrtve zakonitega lova, največkrat kanje, sledijo skobec, planinski orel in tudi sokov selec. Razsežnost nezakonitega lova na ptice pevka je v Sloveniji močno podcenjena. Največ tovrstnih kaznivih dejanj so na društvu zabeležili na območju srednjega in zahodnega dela Slovenije, kjer so tovrstna sporna ravnanja spodbujena predvsem strani italijanskega črnega trga in ukinitvijo mejnih kontrol na meji z Italijo. Na društvu ocenjujejo, da je zaradi te dejavnosti iz narave letno nezakonito odvzetih ali ubitih med 7800 in 23600 ptic pevk. V Sloveniji se definitivno dogaja nezakonit lov na ptice, le priznati si moramo, da se dogaja.